Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Ali lahko volimo stranko, ki je ni? Časopis Dnevnik je včeraj poročal o redni javnomnenjski anketi merjenja podpore političnim strankam. Če ste se prebili mimo naslova, ki spominja na legendarne črnogorske vice, SDS vodilna ali SD zanesljivo sledi, ste lahko prebrali tudi, da bi en, sicer minoren del anketirancev, glasoval za stranko Igorja Zorčiča, predsednika parlamenta. Stranko torej, ki je ni. Kako lahko glasuješ za stranko, ki ne obstaja, vedo samo pri časopisu Dnevnik. Sedaj pa se lotimo 38. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali, kdo in zakaj razbija Kranj. Kakšne možnosti ima morebitna občina Golnik? Bo državni zbor razpisal referendum za ustanovitev nove občine Golnik in komu bi to koristilo, bomo vprašali župana mestne občine Kranj, gospoda Matjaža Rakovca. Dobro večer in toplo pozdravljeni. Dobro večer. Preden začneva debato, naj povem gledalkam in gledalcem, da smo v oddajo povabili tudi prvo podpisano pod ta predlog za razpis referenduma poslanko stranke Modernega centra Mateje Udovč, ki pa se je žal upravičila, ker cel teden ta in prihodnji poteka v državnem zboru pač proračunska seja in se oddaje ni mogla udeležiti. Gospod Rakovec, vi ste župan v bistvu formalno ne četrte največje mestne občine v Sloveniji, ampak po številu prebivalcev pa v bistvu tretje. Ne? Tako je. Ja, mestna občina Kranj 150 kvadratnih kilometrov velika, 58 tisoč prebivalcev, po številu prebivalcev smo tretja največja občina, Gorenjska regija, tako rečem, največje mesto, središče Gorenjske, skupaj z 18 občinami tvorimo močno Gorenjsko regijo. Uh-huh. Zdaj, verjetno, prebivalstvo vam tudi narašča, verjetno se ljudje verjetno selijo iz Ljubljane, ne? Oziroma pač v Ljubljani delajo, pa tudi v Kranju živijo. Kako recimo se vam giba ta številka? V zadnjih letih bolj narašča ali je to nek konstanten dotok? Ne, v zadnjih letih kar narašča. Uh-huh. Nekako, lahko rečem, v zadnjih treh letih se je povečala za več kot 1000 prebivalcev. Delamo kar nekaj novih stanovanjskih projektov. Jaz računam, da bi že konec leta oziroma prihodnje leto se začela prodaja na enem večjem projektu, Kranjska Iskrica, kjer bi se v 3-4 letih zgradilo skoraj 400 novih stanovanj. Imamo še nekaj drugih področij, skratka računam v naslednjih 5-6 letih najmanj 800 novih stanovanjskih enot. Poleg tega smo v dogovoru tudi s stanovanjskim skladom. Prihodnje leto imamo v proračunu že urejanje celotne infrastrukture za to, da bo tudi stanovanjski sklad izgradil v prvi fazi dobrih 170 stanovanj, ki bodo namenjene mladim in pa šibkejšim družinam. Uh-huh. Zdaj, ko govorimo o mladih, verjetno si oba želiva, ne, da bi te mladi imeli tudi otroke, imate tudi glede tega poskrbljeno, imate dovolj mest v vrtcih, v šolah in tako naprej, da ne bo kasneje težav, če vam se bo še povečalo prebivalstvo. Ja, to je dobra tema, ki ste jo načel. Uh-huh. Mi smo pripravili posebno strategijo vezano na to, kako se bo prebivalstvo širilo v Kranju, glede na te nove stanovanske enote. Poleg tega lahko omenim, da smo v letošnjem letu sprejeli podroben prostorski načrt za novo industrijsko cono, 18 hektarov veliko, kar pomeni še večji pritisk na število, povečano število prebivalcev v Kranju. In lahko rečem, da smo v letošnjem letu odprli novo šolo, osnovno šolo Janeza Puharja. V bistvu smo obnovili 20 let zapuščeno osnovno šolo. Potem trenutno gradimo nov vrtec v Bitnjah, ki bo končan do novega leta, do konca tega leta. Potem imamo v teku gradnjo nove telovadnice, 6 učilnic in pa večje avle pri osnovni šoli Staneta Žagarja. V letošnjem letu smo tudi dobili od Ministrstva za šolstvo
bivšo trgovsko šolo, ki jo bomo energetsko prenovili, v celoti prenovili, in to bo dejansko podružnična šola osnovne šole Jakoba Aljaža. Glede na vse te širitve pa predvidevamo seveda izgradnjo najmanj ene nove osnovne šole. In ravno v tem delu, o katerem bova danes govorila, na področju Kokrice, kjer je trenutno se nahaja podružnična šola osnovne šole Franceta Prešerna, imamo načrtu v srednjeročnem načrtu izgradnjo nove osnovne šole. Preden greva na današnjo glavno temo, bi vas tole še vprašal. Z ena izmed žgočih tem vprašanj Gorenjske je že kar nekaj časa nova splošna bolnišnica. Ne? Zdaj, pred kratkim ste dosegli nek dogovor, pač saj večinski, da bi naj ta bolnišnica po mnenju pač večine gorenjskih občin bila v Kranju. Ne? Ja, tukaj imamo dejansko skupaj z menoj podpise 11 županov gorenjske regije, to se pravi tega dela okoli Kranja ter Nakle in Tržiča. Druge dva, da tako rečem, kandidata, občina Radovljica in pa občina Jesenica, vsak ima svoje argumente, svoje pluse za to, da bi bila bolnišnica na njihovih mestih, vendar mi smo se že večkrat z njimi dol usedali, o tem pogovarjali, kakšne predloge dajemo. Imamo tudi posebno komisijo pri Ministrstvu za zdravje. Tako da jaz upam, da bomo v zelo kratkem času dosegli dogovor. Vemo, da Jesenice imajo razvito to bolnišnično dejavnost, dejansko pa ni tistega prostora. Radovljica in Kranj pa imamo prostor in dejansko možnosti, da to relativno hitro izgradimo. Ko bi vi recimo ocenili ali pa povedali, no, gledalkam in gledalcem, kako nekako imate znotraj mestne občine Kranj to razdelitev? Kaj je samo, koliko je samega mesta, koliko je pa recimo tega v bistvu primestnega sveta na nek način podeželja? Ja, poglejte, v bistvu jaz osebno kot župan ne gledam primestno mesto, ruralni del, mestni del. Dejansko gledam kot mestno občino, kot celoto, od severa do juga, to se pravi od Golnika pa do Mavči, že temu tako lahko rečem. Je pa dejstvo, da v preteklosti je bil neenakomeren razvoj. Še posebno lahko rečem, da ta južni del Kranja, to se pravi desni breg Save, nekako je zaostajal v razvoju. No, mi smo tam dejansko začeli z izgradnjo ceste, od spodaj tudi dajemo celotno infrastrukturo, zato da bomo, ko pridemo do Kranja, ravno ta teden so se začela dela na naslednjem več kot kilometr dolgem odseku, da priključimo na centralno čistilno napravo. Na drugi strani imamo pa ta severni del Kranja, o katerem govorimo, to se pravi samo mestno središče, in ravno v tem delu v bistvu smo leto zaključili daleč največjo investicijo v zadnjih 10 letih, torej 17,2 milijona težko investicijo v novo infrastrukturo, gre za kanalizacijo fekalno, meteorno, potem seveda javno razsvetljavo, plinovod, vodovodnov in pa seveda vse nove ceste in pa pločniki in pa kolesarske steze. Zdaj, mi, ki nismo iz Kranja, nismo bili prej seznanjeni ali pa da bi slišali, da se že kaj dosti časa govori o morebitni pač odcepitvi Golnika oziroma o novi občini Golnik. Ko stara je ta ideja, kje je sploh nastala, kdaj se je pojavila? Ja, pogledajte, jaz ne vem, kdaj je ta zadeva nastala, pač pravijo, da že pred 20 leti. Dejansko vsake toliko časa se najde nekdo, ki bi rad nekako pridobil neko pozornost oziroma rad nekako naredil nekaj novega. Jaz mislim, da to obdobje nastajanja novih občin je za nami. Nekako, če pogledamo zgodovinsko, jaz sem za to, da so v tistih letih, ko smo se osvobodili, ko je nastala Slovenija, tam letih 94 je bilo dobro, da so nastajale nove občine,
In to je bilo v veliki meri odvisno tudi od županov, kako bodo občine razvijali. In dejansko v okolici Kranja so se nekatere občine zelo lepo razvile. Zdaj pa je nastopil drugačen čas, evropskih sredstev ni več nedogled na razpolago. Tudi Gorenjska regija je ena treh najbolj razvitih oziroma štirih najbolj razvitih regij, obalno-kraške, goriške, seveda v srednje Slovenije in pa Gorenjske. In dejansko imamo tudi drugačne kriterije za pridobivanje evropskih sredstev. Tako da časi so bolj primerni temu, da stopimo skupaj, da se združujemo, kot pa da se razdružujemo. Posebej še zdaj, ko smo še sredi epidemije, ne? Če malo še na to temo naveževa. Ampak tole me zanima, zdaj spet, jaz nisem z Gorenjske, ampak Golnik, to je naselje. Ne? Zdaj nekako si težko predstavljam, verjetno ta nova občina ne bi bila samo Golnik ali kako. Ja, mal so se smešno lotili predlagatelji oziroma civilna inicijativa. To se pravi, občina bi se imenovala Golnik, medtem ko sedež bi bil pa več kot 10 km oddaljenem naselju Predosle. Bi pa lahko samo to povedal, da prvi je, to se pravi, krajevna skupnost Golnik dejansko poslala tudi v parlament vprašanje, kdo jih je sploh vključil v to zgodbo. Ne? In isto, ko smo imeli srečanje v Predoslah skupaj s civilno inicijativo, je bilo postavljeno strani gledalcev vprašanje, kdo je Predosle vključil, kdo je dal nekomu pravico, da sam določi, katero območje bo v tej novi občini. In to vprašanje sem jaz tudi na odboru za notranjo politiko in lokalno samoupravo dejansko zastavil, na osnovi česa bo sploh izveden referendum. Te dejansko, kdo je sploh določil ta okoliš, ker pogledajte, lahko se bo zgodilo. Pobuda je pa prvič prišla od zgore in ozdol, to se pravi od ene same osebe, ki je, ne vem na kakšnem arbitraren način določila, da bo novo občino dejansko sestavljalo teh sedem krajevnih skupnosti. Danes bi jaz najdel lahko nekega poslanca, ki bo vložil za to, da bo Ljubljano razbil na 30 ali pa 20 novih občin. Vse to je možno, ne? In to smo tudi upozorili, ko smo na ustavno sodišče dejansko vložili ustavno presojo. In lahko povem, da je ustavno sodišče sledilo našemu predlogu in jo tudi uvrstilo v obravnavo, tako da čakamo seveda tudi na ta rezultat. No, medtem ko čakamo, si bo pa vzela krajši premor, ampak ne nama uit, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kdo in zakaj razbija mestno občino Kranj. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami je še vedno župan mestne občine Kranj, Matjaž Rakovec, pogovarjamo pa se o tem, kdo in zakaj razbija Kranj. Naj ponovim, da smo v oddajo povabili tudi poslanko stranke Modernega centra, Mateja Udovč, ki je prvo podpisana pod predlog za referendum o ustanovitvi nove občine Golnik, ki pa se je žal upravičila, ker v državnem zboru poteka proračunska seja in se oddaje ni mogla udeležiti. Gospod Rakovec, referendum o ustanovitvi nove občine Golnik. Zdaj, v prvem delu oddaje so se že malo dotaknila tega, rekli ste, to ni pobuda, ki bi prišla od spodaj na vzgor, recimo, da bi krajevne skupnosti, ki bi naj bile vključene v novo občino, pač se tako odločile, da želijo se odcepiti od Kranja in se združiti v novo občino Golnik. Čeprav vem, tudi mestni svet občine Kranj soglasno pač zavrnil ta predlog. Kdo v resnici potem sploh podpira to ustanovitev te občine Golnik? No ja, če še enkrat ponovim to, kar ste rekel. Ne? Ja, mi smo na mestnem svetu obravnavali ta predlog pobude za odcepitev tega dela Kranja in ustanovitev nove občine. In tako kot ste rekel, soglasno, no brez glasu proti ali vzdržanega je bilo, da se ne sme dovoliti referenduma, da so stvari, ki jih civilna inicijativa, v katerih po njihovih podatkih samo 5 ljudi dejansko zavaja z vsemi podatki, in bistveno je to, da bomo na koncu dejansko vsi na slabšem, če bi do tega prišlo.
Se pravi, tudi svetniki, ki so iz teh krajev, ki bi naj bili nova občina, so proti v bistvu novi občini. Ja, pogledajte, tudi te svetniki in ne glede na politično obarvanost dejansko enotno mnenje, da tudi do referenduma ne sme priti, ker dejansko je potreba poskrbeti za to, da imajo ljudje prave informacije in v tistem trenutku teh pravih informacij niso imeli. Uh-huh. Ampak zdaj ta gospa poslanka Udovčeva, ne, ki je ta predlog vložila v proceduro v državnem zboru, a je saj ona iz tega dela občine, ki bi se naj odcepil? Ne, zanimivo. Ne, očitki, ki so, pač, da ne poskrbimo za podeželje, da se podjetniki selijo iz Kranja, dejansko gospa Udovčeva je čisto iz drugega konca, to se pravi iz južnega konca mestne občine Kranj, vložila je pa pobudo za razdelitev oziroma za odcepitev severnega dela mesta Kranj. In bolj logično bi bilo seveda, da bi v svojem okolišu to naredila, ne pa da v bistvu dejansko pobuda se nanaša na krajevne skupnosti dvom in da bi sploh znala našteti vse zaselke, ki so v teh krajevnih skupnostih. Ampak dajte nam malo razložiti, no, ker nismo toliko vešči tega, kako v bistvu potem sploh ta procedura teče zdaj, ko je predlog vložen v državni zbor. Kaj vi v bistvu lahko storite, kako zadeve teče v državnem zboru in a je vse pravno, formalno, ustavno, čisto v smislu, da je to nekaj, kar se itak skozi dogaja in je pa čist neka normalna stvar? No, zanimiva je bila debata na odboru za notranjo politiko in lokalno samoupravo pred kakšnimi 14 dnevi. Tam je tudi služba vlade za zakonodajo opozorila na 9 straneh neskladja oziroma pravno, tako zakonsko kot ustavno praznino. Mi smo tudi vložili ustavno presojo in dejansko dobili strani ustavnega sodišča, da so naš primer dejansko bodo obravnavali in podali svoje mnenje. Predlagali smo, da zadržijo dejansko kakršnekoli aktivnosti, no ne glede na to, odbor je z večino 9-8 izglasoval, da gre v parlamentarno proceduro ta predlog zakona o referendumu, kot vem, bo v obravnavi 23. novembra, potem 25. bo glasovanje in potem seveda gre za posvetovalni referendum in če bo slučajno to izglasovano, potem bomo tudi mi ustrezno dejansko ukrepali in dejansko poskušali zadržati izvedbo tega. Ampak kaj so te pravne praznine nejasnosti, o katerih v bistvu govoriva? Klemo, zelo preprosto. Ne? To se pravi, najprej ključnega pomena je to, kdo je sploh določil, katere krajevne skupnosti bodo v novi občini. Kot sem dejal, šlo je v bistvu čisto arbitrarno odločitev predlagateljice, prve podpisane, da je pod 107 krajevnih skupnosti. Dejansko nihče sploh ni preveril z nobeno anketo, kakšna je sploh želja teh ljudi. Mi smo prejšnji teden izvedli to anketo oziroma naročili smo izvedbo te ankete, po kateri se jasno vidi, da je 70% ljudi proti novi občini. No, ljudje pač zaupajo. Ampak oprostite, tisti ljudje, ki živijo na teh krajevnih samo tisti ljudje, ja. Anketa je bila izključno izvedena samo v teh 7 krajevnih skupnostih. A ne. In to, kot sem že prej povedal, ne, ljudje dejansko se sprašujejo, kdo jih je vključil v to skupino 7 krajevnih skupnosti za novo občino. In seveda, glavno vprašanje, ki pa bilo tudi na tem odboru, je pa bilo, zakaj v tem ne bi glasoval cel Kranj. Konec koncev se tiče celotne mestne občine, vseh 58 tisoč prebivalcev. Ne? In kot sem dejal, zgubimo vsi. Dejansko nihče ne bo nič pridobil, dejansko bomo pa vsi zgubili. Ampak zdaj, teh 7 krajevnih skupnosti, ki bi naj bilo vključenih, ne? Zdaj, če spet tako pogledava, kaj tam je, recimo, je pač ta klinika Golnik, ok, to vemo, je ta center Brdo, ne? Oziroma javni gospodarski zavod Brdo, je gostilna Krištof, ne, znana v Predoslah, a je še kaj drugega, sem kaj posebnega pozabil? Ne, pogledajte, tukaj imamo kar nekaj varovanih območij, imamo varovano to, kar ste omenil, to se pravi javni zavod Brdo, potem imamo področje Udinboršta, potem imamo okolico Bobovških jezerc, potem imamo območje, kjer je bila včasih odvoz oziroma skladiščenje vseh odpadkov v mestni občini Kranj, ki je zdaj to zaprto območje in se tam ne sme nič delati. In to je dejansko
argument tudi naš, da na tem področju industrijskih oziroma poslovnih con sploh ni več možno graditi. Dejansko je res zelo, zelo omejeno območje za kakršnekoli širitve in to je pač ruralno območje, pogledajte, ni od novega oziroma od poletja naprej ne bo več ambulante, ker vemo, da se klinika Golnik prenavlja. Ja, in to je tudi recimo ena od zadev, na katero smo upozorili. Če bo slučajno prišlo do nove občine, potem bo vodo padla 37 milijonska investicija države v izgradnjo novega laboratorija na področju Golnika. Zakaj? Zato, ker moramo, ker v bistvu za pridobivanje gradbenega dovoljenja te novega laboratorija potrebujemo zgraditi novo kanalizacijo. To se pravi celotno kanalizacijsko infrastrukturo in ker gre tukaj za sredstva iz obnove po pandemiji, je zelo kratko obdobje. Mi smo dejansko zato zamaknili tudi sprejem proračuna za leto 2022 in 2023 za en mesec, ravno zato, da smo tudi to investicijo lahko vključili, investicijo izgradne kanalizacije v ta proračun in bi, če bo vse po sreči, jaz računam, da ne bo do tega referenduma sploh prišlo, potem bomo s temi deli začeli že takoj prihodnje leto. Ampak če vas prav razumem, tako bi ta neka osnovna kritična infrastruktura bi vsa potem ostala v tem delu, ki ne bi bil nova občina, ne? Ja, pogledajte, mi smo, recimo, kot sem že povedal, 17,2 milijona je bilo vloženo v zadnjih dveh letih v izgradnjo nove infrastrukture, kanalizacije. Zgradili smo novo kolesarsko povezavo Kokrica Predosle oziroma Brdo. Dejansko smo Kranj povezali mimo Rupe in Kokrice z novo kolesarsko povezavo. Naredili smo tudi nov pločnik skupaj z državo v Goričah oziroma v Golniku. Energetsko obnovili vrsto šolskih objektov. Skratka, veliko, veliko je bilo narejenega in zelo dobro sodelujemo tudi z nevladnimi organizacijami na tem delu. Gasilci so izredno pomembni in tudi gasilci so izrazili dejansko njihovo željo ali pa zahtevo, da je nujno z tega vedika treba ostati v taki veliki občini, kot je mestna občina Kranj. Zdaj predlagatelji pravijo, ne, nekak 10 000 prebivalcev bi imela ta nova občina, pravijo, ja, dobili bomo 4 milijona evrov denarja, pa še 2 milijona dodatno iz evropskih sredstev. So to neke realne številke, so bolj iz trte zvite? No, kar se prihodkov tiče, moram povedati, da smo vsi približno na istih številkah, približno 10 milijonov. Največji je seveda dohodnina, povprečnina, dobrih 6 milijonov, potem je nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, nekaj davčnih, nedavčnih prihodkov in tam smo več ali manj se strinjamo pri 10 milijonov, seveda je pa problem odhodkov. In tukaj je pa razkorak kar velik in ta njihova trditev, da bo ostalo 4 milijone za investicije, pogledajte, danes nimate v Sloveniji občini, ki ostane 40% proračuna za investicije, če se ne zadolži. In tukaj jaz vidim glaven problem, pogledajte, tukaj bo potrebno veliko novih investicij, predvsem pa dogovor glede financiranja že prej omenjenega gorkega dva, to se pravi izgradnje nove infrastrukture. Vemo pa, če do dogovora ne pride, potem se proračuna obeh občin dejansko financirajo po 12-inah, ni možno nobenega zadolževanja, ravno to je to, kar razlagam, da bomo potem vsi na slabšem. Zdaj, predlagatelji se tudi sklicujejo na nek način na neke primere, ki so že, ne, ampak ti primeri so drugačni verjetno od te morebitne nove občine Golnik. Recimo občina Cerklje ima koncesijo zaradi letališča, občina Ankaran, ne, ki je tudi nastala na novo, ima koncesijo zaradi Luke. Kaj od tega bi lahko imel Golnik? Kakšno koncesijo bi pa oni lahko imeli? No, pogledajte, jaz mislim, da bi bila to daleč najbogatejša občina, če bi spet prerezali trak na stari smetišni jami in bi potem iz cele Gorenjske vozili tja smeti. To je dejansko zgodba, ki bi bila zelo, zelo uspešna, ampak vemo, da to je nemogoče. Poglejte, sama občina, kot sem dejal, nima možnosti, lahko še nastanejo določena nova naselja, ampak možnost novih industrijskih con pa
pa ni možno. Širila se bo seveda, kot sem že povedal, klinika na Golniku, medtem ko Brdo, javni zavod Brdo in ta res prekrasen park je seveda zaščiteno območje. In tukaj dejansko kakšnih velikih širitev ni možno. In to je bilo tudi vprašanje ljudi in ko smo se dejansko s civilno inicijativo samo enkrat srečali v Predoslah v tem javni razpravi, potem pa nikoli več, potem zdaj mi hodimo same, dejansko na drugi strani ne obstaja interes, da bi se soočili, je bilo tudi to vprašanje, kje bomo imeli dom za upokojence, kje bomo šolo zgradili. In pogledajte, če bi se jaz lotil seveda nove občine, potem bi se to lotil kot recimo neke županske kampanje. Tukaj bomo postavili šolo, tukaj bomo postavili dom za upokojence, tukaj bomo cesto na novo naredili. Tako pa dejansko se vrtimo samo vprašanje nekaterih, da ni kolesarskih stez, da je nekje slaba cesta, ampak pogledajte, v preteklosti se pač res mogoče malo zanemarjalo podeželje, tokrat pa delamo. Ravno zdaj prenavljamo tam en dobršen odsek ceste zraven Golnika, ker so pač ljudje res že to potrebovali. Skratka, bo vse prišlo na vrsto, sem pa povedal, dobrih 27 milijonov je bilo vloženih v zadnjih 3 letih mojega županovanja in v ta del severnega kraja, teh 7 krajevnih skupnosti. In če sam pogledamo, to se pravi skoraj 10 milijonov na leto. Ne? To je pa prihodki, ki jih nova občina računa imeti, seveda pa so stroški, kot sem že povedal, 10 milijonski. Skratka, dejansko v zadnjih 3 letih je ta del Kranja res veliko dobil na račun celotnega drugega, celotnega Kranja. Jaz ravno to sem vas hotel vprašati, nekoliko je resnice v teh očitkih, da pač zanemarjate ta del, ne? Se pravi, da se en del občine razvija, ta del pa da se ne razvija. Ja, sej sem povedal, pač mesto, sam center ima druge prioritete, konec koncev v mestno občino Kranj oziroma sam center prihajajo ljudje tudi iz drugih občin, seveda je nekako investicije imajo drug značaj kot v primestnih krajevnih skupnostih. Ta del Kranja, kot še enkrat povem, je dejansko zelo razvit, veliko se je vlagalo v ta del. V zadnjih prejšnjih letih je bil zanemarjen ta južni del, to se pravi desni breg Save bi lahko rekel, no, ampak mislim, da tam zelo dobro sodelujemo s krajevnimi skupnostmi in da bomo tudi ta del Kranja dejansko približali in ga naredili enako razvijajočega kot celoten del Kranja. Zdaj, če ni prostora za neke velike industrijske ali poslovne investicije v tej morebitni novo nastali občini, iz kje bi lahko računala na ta evropska sredstva, ne, v višini 2 milijonov evrov, se rekla? Poglede, tukaj je ena velika, velika nevarnost. Zaključuje se to finančno obdobje, perspektiva 7-letna, v katerem je dejansko Evropa skupaj z državo Slovenijo financirala investicije od 80% do 100%. In zdaj gre pa na nova finančna perspektiva in v tej novi finančni perspektivi so ta 4 območja, ker sem prej povedal, Gorenjska, Goriška, obalno Kraška in pa osrednja Slovenija, dejansko so kot razvite in tukaj bo zdaj financirana samo 40%. Za razliko, so financirane 40%, za razliko od vzhodnega dela, ker bo to so financirane še vedno 80%. In naslednja zadeva, ki je, mestne občine imamo poseben status in poseben sklad za financiranje. To so celostne trajnostne naložbe in dejansko ta nova občina na tem ne bi mogla nič participirati. Tega denarja pa kar dovolj. Na osnovi tega smo mi zdaj zgradili oziroma obnovili 2 novi šoli, naredili bomo nekaj obnov mostov, nove, to se pravi brvi čez Savo. Skratka, vse to je možno s tem CTN-jem. Na drugi strani imamo pa tako imenovan DRR, kjer pa dejansko so sredstva tudi omejena in ta nova občina bi dejansko v celotni 7-letnem finančnem obdobju nekako dobila največ 200 tisoč evrov na leto. In pa še en problem je, ne, ko ti dobiš odobreno, da ti bo Evropa financirala določen projekt, moraš ti denar založiti.
In potem dejansko čakaš leto, dve za to, da ti dobiš ta denar nazaj. To se pravi, to je pa še en zelo, zelo pomemben moment, da moraš, ali si lahko najameš kredit oziroma imaš dovolj likvidnosti, da ta projekt pokrije svojim denarjem. Zdaj, v javnosti ni bilo zaslediti, ne, da bi pod vašim županovanjem vi slabo sodelovali z državo ali pa z vlado, tudi z aktualno vlado, sami ste rekli, služba vlade za zakonodajo je opozorila na številne pomakljivosti pri tem predlogu za referendum o novi občini. Kako je pol mogoče, da zadeva sploh pride v parlament in da je zaenkrat še živa, po vašem mnenju? Ja, jaz moram podariti, da z vlado dobro sodelujemo, da smo dejansko zaključili kar nekaj projektov, da smo jih kar nekaj odprli. Zelo pomembno tudi za ta del je izhod iz avtoceste Severni Kran. To moram povdariti, da smo se zelo dolgo časa borili. Zdaj tudi izgradnja, kot vemo, smo pridobili oziroma država gradbeno dovoljenje za cesto od Predosel oziroma Britofa do Hotemaš. To je projekt, ki ima dolgo brado, več kot 30 let. In ja, dobro se sodeluje, usmerjajo na sam projekti. Medtem, ko kar na to vaše vprašanje, kako do tega sploh prišlo, jaz mislim, da je to čisto politična zgodba. Poglejte, zdaj v parlamentu bodo odločali ljudje, ki sploh mogoče ne vedo, kje so Tenetiše, kje je Trstenik, kje so Goriče, in dejansko bodo dal v sodi teh krajev bodo odločali ljudje, ki dejansko nimajo nobene povezave. Glede na to, videli smo, kdo so podpisniki, to se pravi izključno samo ljudje iz koalicije oziroma poslanci in poslanke iz koalicije, gre sigurno za politično vprašanje, vemo, da se bližajo volitve in seveda nabiranje določenih točk pri volivcih pred samimi volitvami. Jaz to sklepam. Bi pa pozoril, seveda, takoj, ko se je to pojavilo v medijih, ko je bilo malo bolj javno, so se pokazale težnje tudi po celi Sloveniji, da bi se radi nekatere krajevne skupnosti izločile iz mestnih občin ali pa iz ostalih občin. Skratka, to bo nek, se mi zdi, sprožilo nek plaz, ki ga bo zelo težko zaustaviti. In recimo, da bi se mi namesto tem pogovarjali o regijah, ne, da združujemo posamezne občine pod regijo, da prevzemamo naloge, ki jih upravlja zaenkrat država, se zdaj mi pogovarjamo o delitvah na te manjše enote, na mikroenote. Vemo pa, da danes je svet globaliziran in da kaj tacga na dolgi rok, pa tudi na kratek rok, nima nobenega uspeha. Ja, se ravno ta del se mi zdi nenavaden, ne? Ker ni zaslediti, da bi kjerakoli politična stranka zagovarjala v principu nadaljne drobljenje slovenskih občin. Ne? Ja, pogledajte, mi smo, ko se je za tem začel govoriti na začetku leta 2021, je ministrstvo za javno pravo dalo javno stališče. To je bilo tudi v medijih, eden od vaših novinarskih kolegov je to vprašal, da nasprotujejo in dejansko ne podpirajo nadaljnega drobljenja občin po Sloveniji. In jaz bi se raje na tem mestu res pogovarjal o pokrajinah in pa tudi o tem, da mestne občine dejansko začnemo izvrševati naloge, ki nam po ustavi pripadajo. Ne? To je ugotovilo tudi ustavno sodišče in zdaj mene kot predsednika Združenja mestnih občin Slovenije, moja glavna naloga je dejansko, da z vlado najdemo dejansko skupne točke, kje lahko bi mestne občine prevzele naloge države. To se mi zdi ključnega pomena, da se potem to razdeli, ne pa v bistvu drobljenje občin. Ja, zdaj, če slučajno do referenduma pride, bo verjetno sledila tudi neka predreferendumska kampanja. Zdaj, kako vi mislite, da bojo ljudje odreagirali? Ne? Po tej anketi, ki ste jih vi izvedli, je 70% teh, ki živijo na tem področju, itak proti novi občini. Kako bojo ljudje po vaše odreagirali na to, da se jih sili v neko odločitev, ki jo očitno niti nočejo? Ja, pogledajte, tudi sam referendum, ne, koliko recimo ljudi bo šlo na sam referendum. Ne. To je temeljno vprašanje vseh teh referendumov. Konc koncev zadošča že eden ali pa dva, tri, pet, deset ljudi, da bo šlo na občino in potem to izglasovano, gre pa seveda za posvetovalni referendum, tako da vemo. Ne. Kako bodo ljudje odreagirali? Jaz mislim, da že prej ste omenili, da časi so
izredno težki, da imamo to korono, da imamo dejansko že 2 leti obsedeno stanje in ljudje so prestrašeni, ljudje si ne želijo takih negotovih situacij, kar bi seveda ustanovitev nove občine za sabo potegnila. Vemo, da pogledajte, že sam ljudi bo udarilo po denarnicah, dražje bodo komunalne storitve, logično, ker tudi sosedne občine, ki so združene v komunali, imajo drugačne cene kot v samem mestnem središču. Poleg tega pa jaz mislim, da se bodo ljudje odzvali in da tako kot je bilo recimo na teh zborih krajanov so dejansko ljudje resnično vsi bili za to, da ostanejo pod Kranjem, da nekakor se ne bodo navadili, da bodo šli v občino Golnik po dokumente v krajevno skupnost Predoslje, skratka nekako vse skupaj, ljudje so se navadili, dober je bil en mlajši občan, ki je dejal res, da nimamo še vseh cest pa pločnikov pa kanalizacije, ampak če bomo šli na svoje, bo situacija še slabša. Zdaj, vi ste bili prej v poslovnem svetu, ne, ste bili navajeni voditi velike sisteme, na koncu tudi pač praktično našo največjo zavarovalnico. Zdaj končujete svoj prvi županski mandat oziroma leto dni ga še imate. Kako bi kakšne primerjave lahko potegnete? Vam je kaj žal, da ste se odločili za to, da greste za župana mestne občine Kranj? Kakje izkušnje imate? Kako lahko to dvoje primerjate? Ja, nekakor. Meni žal, moram priznati, da izredno uživam tako v sodelavcih kot v samem Kranju. Res nekako zelo, zelo sem vesel in lahko tudi zdaj še enkrat potrdim, da bom še enkrat kandidiral za župana, ker se mi zdi, da smo na pol poti, imamo veliko načrtov za prihodnost. Kar se tiče pa ja, primerjave z gospodarstvom, prvič, ko sem vodil za Vajance Triglav, so bili res težki časi, tista najbolj udarna finančna in pa ekonomska kriza in takrat se je bilo res treba dokazati in glede na moje več kot 15-letne izkušnje takrat v zavarovalnici smo z ekipo zelo dobro pelali nekako čez to razburkano obdobje zavarovalnico. Išli smo brez praske, vemo, da takrat, ko je dejansko počepnil tako rekoč bančni sistem, ko so bile banke podržavljene, je zavarovalnica Triglav dejansko zadnje leto, preden sem bil pač odstavljen, naredila 90 milijonov dobička, kar je bil res izjemen rezultat. Malo drugače je vse skupaj. Tukaj, ko vidiš neko priložnost v mestni občini, dejansko so sami postopki toliko dolgi, da izgubiš vso konkurenčno prednost in se potem odvije mimo tebe stvari, medtem ko v takem privatnem sektorju, da rečem, je seveda reakcijski čas mnogo, mnogo hitrejši. Seveda, tam imaš nadzorni svet, spremljajo te po rezultatih, tukaj imaš svetnike, tukaj imaš različne svetniške skupine, stranke in zato moraš najdeti neko ravnovesje in prepričati vse, da in dokazati svojim delom, da res želiš dobro delati Kranju. No in to nam nekako uspeva. Mi nimamo nobene koalicije v Kranju, res se veliko pogovarjamo, tudi recimo ta dva proračuna za leto 2022-2023 smo celo leto se usklajevali z svetniškimi skupinami na koncu. To, kar je bil prejšen mesec dejansko skoraj brez praske in pa s pohvalami sprejeli prvo branje proračuna, jaz računam, da bo tudi naslednjo sredo tako. Tako da veliko je primerjav, ne, delaš v enem takem velikem sistemu, poskrbeti moraš za to, da je razvoj, da so ljudje zadovoljni, sodelavci ali pa stranke. Je pa tudi veliko takih drugih zadev, kot sem povedal, predvsem političnih odločitev. Prišla sta do konca oddaje, gospod Matjaž Rakovec, župan mestne občine Kranj, najlepša hvala za vaše današnje gostovanje v naši oddaji. Gledalke, gledalce, to je bil O tem, kdo in zakaj razbija Kranj, že 642. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, koliko in zakaj nas stane virus. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.